Skratka, Jure Donša je mladi raziskovalec in asistent na umetnostno-zgodovinskem inštitutu Franceta Steleta ZRC SAZU in doktorski študent drugega letnika umetnostne zgodovine na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru. Raziskuje baročno kiparstvo na prostem na območju slovenske Štajerske in se posveča zlasti vprašanjem naročništva, ikonografije in konteksta postavitve baročnih kipov ter kiparskih skupin v javnem prostoru. Zanima ga tudi odnos do baročnih javnih kiparskih spomenikov v postbaročnem času. Jure, beseda je tvoja. Hvala, Ivana. Torej, memorialna in slavilna arhitektura ter kiparstvo so imeli v skupnem prostoru vselej pomembno sporočilnost. In to ne glede na zgodovinsko obdobje, okoliščine in ideologijo, v okviru katerih so nastale. V obdobju baroka so se zlasti na ozemlju Habsburške monarhije namnožili Marijini stebri. Danes bom v prvem delu Marijine stebre na splošno orisal, v drugem delu bo sledil bežni pregled nad najbolj odmevnimi mejniki, ki so vplivali na čiščenje Marije. V zadnjem delu pa bom predstavil Marijin steber v Ljutomeru. Vse povezave do fotografij pa bodo prikazane na zadnji drsnici. S terminom Marijin steber označujemo kiparske spomenike na prostem, ki jih sestavljata vsaj steber oziroma slop in kip Marije na njegovem vrhu. Pri tem gre lahko za različne marijanske ikonografske tipe, Marijo pa pogosto spremljajo tudi drugi svetniki. Tako kot večina javnih spomenikov, so tudi Marijini stebri tesno povezani z vidikom kolektivnega. Kljub temu, da so pobude za postavitev le-teh včasih prišle s strani posameznika oziroma manjše skupine, so hitro postali del identitete posameznega kraja. Pogosto so ob Marijinih stebrih potekali različni liturgični obredi, na primer večernice pred prazniki, v nekaterih mestih pa so tovrstni spomeniki služili tudi kot procesijske postaje, zlasti ob Telovem, torej ob prazniku svetega rešnega telesa. S tem so postali del tako profanega, kot tudi sakralnega življenja v kraju in njegovi neposredni okolici. Baročni sakralni stebrni spomeniki izhajajo iz tradicije antičnih v različne namene postavljenih spomenikov. Od 14. stoletja naprej so se v Italiji začeli pojavljati stebri s ekipi krajevnih zavetnikov. Najstarejše omembe Marijinih stebrov izvirajo prav tako iz 14. stoletja, in sicer je to vrsten spomenik omenjen v Veroni, nastal pa naj bi enkrat do začetka 15. stoletja. Drugi najzgodnejši Marijin steber v Italiji pa lahko najdemo na trgu Mercator Nuovo v Furlanskem Vidnu, bil pa je postavljen enkrat do leta 1487. Prvi baročni Marijin steber pa je bil postavljen leta 1614 pri cerkvi Santa Maria Maggiore v Rimu. Papež Pavel V. je vodstvo projekta zaupal arhitektu Carlo Maderno, ki je odredil iz nekdanje Konstantinove bazilike prepeljati kaneliran korinski steber, na katerem je mesto dobila v bron ulita in na pol meseca stoječa Marija z otrokom, delo Giuliano Bertoleja. Bertole je prejel 100 skudov za izdelavo modela, medtem ko je Domenico Ferreri za ulivanje kipa prejel 1100 skudov. Spomenik je postal simbol novega Pax Romana, poznejši podobni Marijini stebri pa so v Italiji praviloma bolj redki. Praksa postavljanja Marijinih stebrov je namreč predvsem odmevala v deželah Svetorimskega cesarstva. Prvi Marijin steber severno od Alp je tako bil postavljen leta 1638 v Münchnu. Steber pa je naročil bavarski vojvoda Maximilian I. in sicer v spomin na katoliško zmago v bitki na Beli gori v Pragi leta 1620. Marijin kip je pripisan kiparju Hubertu Gerhardu in je bil najverjetneje v bron ulit malo pred letom 1598 in prvotno mišljen kot okras grobnice Viljema V. Okrog leta 1606 je bil kip prestavljen na veliki oltar Münchenske Marijine cerkve, svojo zadnjo postajo pa je dobil na vrhu monolitnega stebra. Bavarska Marija je predstavljena kot brezmadežna, kot kraljica in kot patrona Bavarije, s čimer je bila povzdignjena v zaščitnico te nemške dežele. Svetopisemsko izhodišče za vero v Marijo kot zaščitnico in priprošnico izvira predvsem iz Janezovega evangelija. Po veliki kužni pandemiji v 14. stoletju se je razširil tip Marije zavetnice s plaščem, ko se je pod njen plašč zateklo vso človeštvo. Po zmagi ladjevja katoliške lige nad osmansko floto v bitki pri Lepantu 7. oktobra 1571
se je uveljavil še motiv Rožnovenske Matere Božja, ki naj bi pomagala katoliški floti pri zmagi. Za njeno intervencijo se je na vse zadnje zahvalil tudi papež Pij V. S tem se je povzpela na mesto zavetnice kristjanov in zlasti krščanskih vojska, postala pa je tudi model popolne cerkve. Habsburžani so marijansko pobožnost oziroma Pietas Mariana združili s svojim vladanjem in s tem spostavili fenomen, ki ga poznamo pod terminom Pietas Austrijaka oziroma Avstrijska pobožnost. Svetorimski cesar Ferdinand II. Je Marijo imenoval za vrhovno poveljnico svojih čet oziroma generalissimo. Njegov sin Ferdinand III. Pa je brezmadežni devici Mariji posvetil vse svoje dežele in jo s tem imenoval kot patrono Avstrije. Po posvetitvi je kult češčenja brezmadežne postal ne le skupni imenovalec pripadnosti katoliški cerkvi, ampak tudi cesarjo. Na podlagi tega se je bliskovito širil po cesarstvu, rezultat pa je mogoče videti v izjemnem porastu marijinih stebrov. Isti cesar, Ferdinand III., je leta 1647, kot zahvalo Mariji, da je obvarovala njegovo ljudstvo pred Švedi, naročil postavitev marijinega stebra na Dunaju. Ta steber je bil leta 1667, ta marmorni steber je bil tega leta prenesen v Wernstein am Inn, medtem ko je na dunajskem Amhofu mesto dobila bronasta kopija. Za vzor temu stebru pa je služil münchenski steber. Vsi nadaljni po 30-letni vojni postavljeni marijini stebri, torej po letu 1648, pa naj bi temeljili na dunajskem primeru. Prvi v vrsti je bil po cesarjevem dekretu 22. aprila 1650 postavljen v Pragi. Prvim trem srednjeevropskim stebrom pa je sledila množica mlajših. Največ jih je nakopičenih na jugu vzhodu nekdanjega cesarstva, samo na Češkem in Moravskem jih je bilo v času od okrog 1650 do okrog 1780 postavljenih nič manj kot 162. Medtem, ko lahko na spodnjem Štajerskem preštejemo 14 baročnih marijinih stebrov. Najstarejši stoji pred minoritsko cerkvijo na Ptuju, kjer ga je dal v zahvalo za zmago nad osmanskimi Turki v bitki pri Monoštru leta 1664, še istega leta postaviti borski gospod Jurij Friderik Zauer. Odmevna zmaga avstrijskih čet je na Štajerskem služila kot povod za postavitev mnogih marijinih stebrov, podoba na polmesecu stoječe brezmadežne pa je simbolno aludirala na zmago krščanstva nad islamom. S tem je prišlo v ospredje dojemanje Marije kot bojevnice proti heretikom. In s tem se je tudi ukrepila vloga Marije kot zaščitnice in priprošnice. Ljutomerski marijin steber stoji na mestnem glavnem trgu. Na visokem profiliranem podstavku stoji ta kipa svetega Roka in Boštjana, med njima se dviga ožji podstavek z napisno ploščo in stebrom s korinskim kapitelom, vrh katerega je kip brezmadežna. Odločitev za postavitev marijinega stebra v Ljutomeru je padla na seji Trškega sveta 10. junija 1729. Ljutomerski trški sodnik oziroma župan Matija Petek je predlagal, da se na trgu postavi steber v čas brezmadežni devici Marije in v ta namen prenese sramotilno kletko in pranger oziroma sramotilni steber na neko drugo lokacijo. Za postavitev marijinega stebra so se zavzeli tudi vsi ostali prisotni, saj so sodnika enoglasno podprli. Nekdanji ljutomerski pranger, ta sramotilni steber, pa lahko vidimo še na Fišerjevi grafiki iz okoli leta 1681. Matej Slekovec, duhovnik in zgodovinar, je v prebiranju ljutomerskih trških zapiskov zapisal, da je steber s kipom brezmadežne stal že 24. avgusta 1729, kar so povzemali vsi poznejši raziskovalci. O ponovnem pregledu trškega protokola pa izvemo, da je na tej seji, torej 24. avgusta, trški sodnik Matija Petek pod zadnjo točko predlagal, da se pranger in sramotilna kletka naj dokončno prestavita z glavnega trga. Iz tega je torej razvidno, da steber na današnjem glavnem trgu takrat še ni stal. Še manj pa je verjetno, da bi do takrat bili izdelani tudi kipi. Trški sodnik je do te avgustovske seje najverjetneje zgolj dobil kamnosekovo vest, da je steber že bil izklesan in je v delavnici čakal na odpremo. A do odpreme vsaj do 24. avgusta še ni prišlo. Ker sta tako pranger kot sramotilna kletka stala še konec avgusta,
1729 in za njo še niso našli primerne lokacije, bi lahko bilo mogoče, da je do postavitve stebra prišlo šele za letom 1730 oziroma tudi nekoliko pozneje. To pa ne bi bilo nič čudnega oziroma nenavadnega, saj so letnice za obljube pogosto, za obljube postavitve spomenika in same realizacije te postavitve večkrat različne. Skupino Marijinega stebra v Ljutomeru sestavljajo Brezmadežna, Sveti Rok in Sveti Boštjan. Gre za v času zgodnjega novega veka uveljavljeno kombinacijo svetnikov, v kateri so se, odvisno od zastavljene kompozicije in tudi prestiža naročnika, večkrat pridružili še ostali svetci. Na spodnjem Štajerskem je po ikonografiji primerljiva Marijina stebra mogoče najti le v Mariboru in v Bad Radkersburgu in v obeh primerih gre z drugimi svetniki razširjen sestav. Če ljutomerski steber primerjamo zgolj s tistimi, ki so tudi kompozicijsko podobni, torej da je na vrhu brezmadežna, spodaj pa jo flankirata Sveti Rok in Sveti Boštjan, nam na celotnem historičnem Štajerskem ostanejo primerljive le skupine v Eibiswaldu, Knittelfeldu in v Vildonu. V ljutomerski župniji je bilo do druge četrtine 18. stoletja češčenje Marije že dodobra uveljavljeno. Pri župnijski cerkvi svetega Janeza Krstnika je vse od leta 1675 obstajala bratovščina Rožnovenske Matere Božje. Tudi Sveti Rok in Boštjan sta na širšem območju Ljutomera v tem času že imela uveljavljen kult. V Cezanjovci je tako bila v 70. letih 17. stoletja postavljena podružnična cerkev Svetega Roka in Boštjana, ki je razmeroma hitro postala tudi ena izmed bolj priljubljenih romarskih destinacij, lokalnih romarskih destinacij. Zato se ne gre čuditi, da je magistrat za trški spomenik izbral splošno uveljavljene svetnike. Sveti Rok in Boštjan spadata med priprošnike v sili, medtem ko je brezmadežna neka splošna priprošnica, ob tem pa je tudi zaščitnica cesarjevih dežel. S tem so ljutomerčani z naročilom Marijinega stebra presegli zgolj lokalni pomen češčenja in sledili kolektivni avstrijski pobožnosti in češčenju brezmadežne. Nadaljnim arhivskim podatkom je mogoče slediti šele od leta 1793 naprej. Septembra tega leta je namreč bila podpisana pobotnica, s katero je ptujski mestni slikar Jožef Paradizar jamčil, da je za pozlato in podslikavo kipov brezmadežne Svetega Roka in Boštjana prejel 110 florinov. Dobrih 50 let pozneje pa je sledila velika obnova spomenika. Že leta 1850 je bil sam arhitekturni del v tako slabem stanju, da se je trški magistrat odločil na novo izdelati steber in podstavek. Načrt je izrisal radgonski kamnoseški mojster Anton Spranger, pri zasnovi pa si je pomagal s podobnimi spomeniki v Lipnici in v Gradcu. V okviru te obnove so bili obnovljeni tudi kipi brezmadežne, Svetega Roka in Svetega Boštjana. Radgonski slikar in pozlatar Johan Klein je februarja 1854 poslal 4 predloge restavriranja s predvidenimi stroški, magistrat Ljutomer pa se je odločil za najdražjega in sicer za tega, ta je bil v vrednosti 145 florinov, na koncu pa so mojstru izplačili 167 florinov in 20 krajcarjev. Marijin steber je bil posvečen 1. julija 1854, slovesnost pa je ob hrani in vinu spremljal še ognjemet, za katerega je trg odštel 1 florin. Naslednji dan je bila pred Marijinim stebrom opravljena slovesna sveta maša s pridigo. Čez poletje in jesen je magistrat poravnal še preostale stroške, ponovna postavitev in slovesna otvoritev spomenika na današnjem glavnem trgu pa je v celoti znašala 540 florinov in 32 krajcarjev. Obnovljeni spomenik je bil postavljen in v celoti poplačan še pred razglasitvijo dogme o Marijinem brezmadežnem spočetju 8. decembra 1854. Škofje in duhovniki so odločitev svetega sedeža razglašali nekoliko pozneje, levantinski škof Anton Martin Slomšek je papeževo odločitev javnosti sporočil v pastirskem pismu februarja 1855, v Ljutomeru pa so maja istega leta v luči te razglasitve dogme izvedli procesijo do Marijinega stebra in opravili molitve, s čimer je prenovljeni ter spremenjeni baročni javni spomenik vsaj deloma ohranil svojo povezovalno vrednost. Na vse zadnje je šlo za profano naročilo, za katero je skrbel trg, torej sama profana institucija.
Cerkev pa je tako v 19. kot v 20. stoletju še vedno pri Marijinem stebru opravljala priložnostne liturgične obrede. Pri tem se pri obravnavi ljutomerskega in ostalih spodnje štajerskih stebrov še vedno pojavlja veliko vprašanj. Pri večini primerov, na primer, sam vzrok postavitve ni znan. Pri tem lahko iščemo neke podatke v ikonografiji, ampak to so zgolj sama sklepanja. Večina spomenikov na že tako skromnem seznamu 14 baročnih Marijinih stebrov še vedno tudi ni pripisana roki določenega kiparskega mojstra oziroma delavnice. Tudi vloga teh javnih spomenikov v raznih tako sakralnih kot profanih obredih pa še ni dovolj osvetljena. Vse to in še več pa bom skušal vsaj približno osvetliti tekom svoje doktorske raziskave. Hvala.